Pozdravljeni, otroci. Čas je za pripravo na 7. maksi izziv. Za vajo bomo potrebovali žogo. Postavimo se v razkoračno stojo in žogo potelimo med nogama v obliki osmice. Paziti moramo, da kolena ostanejo v iztegnenem položaju. Sedaj pa še druga vaja, noge imamo skupaj in žogo udarimo v krog. Tako, to ste bili vaji, ki vam boste na 7 tednov pomagali opraviti 7. maksi izziv.